Sem tisti, ki ste danes prišli po firmca, ko še bo lajta, še 44 ribeljške sem. So danes pa te poslali tudi, ker nisem, da ne manj, če jih največ ko vas. Da bodo kao kontrolirali, če gre vsem po regljice. Bog se usmile, vam povajem, da naj ribeljškega se na država crkne upodjevajo naj. Tudi, ko te zašli že. Bog se usmile, ja to pojagač, ono. No, tam pa že vidim, da prihajajo častne gostje, tu naj še sprevod, veste, tu naj še povorka sprevod, ampak častne gostje, ki so jih naše občinarje povabile in bodo zdaj prišli telezat na vodr, tako da jaz imam rajta hrbet čist, me ne bodo nič krili, vsako rajto sem se lepo najdem zgovarjal, da me tole malo ščitijo. Kar stopite, kar korajžno. No, lepo. No, torej sem rekel, da se je pri nas vse spremenilo. Prva sprememba je bil čutiti, že za pjusta. Nemamo pjusta vsako leto, tudi tle ne prežen se otvoritev. Pa je zmeraj hodil z une strani karneval, zdaj pa z te strani. Zdaj so mi ali tudi na dvoj stran postal, da jaz tamaj sicer kaj tukaj manj, ali imam tle od Ljubljane pa bliže Kočevarja. Ali kaj je tu, čeprav s Kočevarji pa sem vajst nekog s Kočevarji. Odkar smo na ene strajljali, smo strajgane. Iz enega samega razloga, ki še zdaj naj so povedali, koliko je bilo tam mrtvek, pri nas pri svetovanih je bilo, a ne šest. In so takrat že pa rekli, jos, Kristus Boži že dlej taka morija, bo kaj kašla je v Kočevju. In v Kočevarji ne, še zdaj naučijo povedali, koliko je mrtvek. Zato je ta spor s Kočevarji, vajste. Ne kukrni. No, Jan, pa še sniš po pleh pljusko, tu se pravi, da bodo tudi ta glavna kapešovane hval tle. Kaj je ta svaj, sledi, da bo tu predsednik vlade. So prišli in gredo k nogam, puh nogam, pupa pa iš v sprevod. In se bodo kar enkrat tlej pojavili gor. Zavede, zanima pa vsa ta druga, tista reštega, ki jo bi vsako leto turistično društvo pripravila. Lajta smo najkaj dodali, najkaj vzeli, nič malo dodajamo vsako leto, ki bo zmanjkalo, bo pa tako ostalo, ali bo pa vseske predrgačilo. Tako da, jaz vam želim lep sončen dan, ne preuroč, mi ali že uroč, jaz sem ene sonce postavljal, ne se tudi sam mislim, da imamo da jaz, zato da bi zale tega hreško, ne bodo mene, dokaj sem tudi nekaj, ki bom tih, ne bodo tih. Ampak tako ja, no, lega, koji ne žetle blize, se pojavlja. Najdaj smo dalje na čelu tega sprevoda, če se spomnite, v času že je že bil konj pa zastavljen. Po spomni pa imate ranku, ampak tu slučajno pride, veste, da ne boste mislili, da sem jaz kaj kriv. Pridete, ko je sem cajt na osle, pa kaj z osle, pa ne bomo hoditi. Zdaj pa zgleda, kaj se je oblast zamenjala. Zdaj smo pa ranku spet nekojne. In smo rekli, zdaj, ki so nov župan, bomo pa spet nekojne, evo ti in dolinare v Ljože, Zotavc, evo ga, tradicionalno, ne, skoj zastavo. Pa ste pa se je on kriv, je rekel ti nekaj garažo pospravljam, pa sem zastavo najdu, kaj, če mi res. Sem rekel, skoj nam pridi na otvoritu, pa smo bez manjeni. Seveda z kojnem pa takoj legenda ribenške izdelovalcu Kerove, čeprav je iz Gregorije dama, metod Jaklič in z njim častne gosti, se pravi predsednik občine, predsednik vlade in pa predsednik turističnega društva. Zdenkrat prav lepo pozdravljeno, vam bo že še bolj kaj povedal, kar ko šli šajte naprej, koliko se je tu zgodilo. No in lajte smo dali na začetek te povorke, tole znamenito ribeško pajsen, ki so jo napisali pod bojevka spod, cenite v drvaš, tam je za štarije, škoda, ki imajo štarije več. In smo pobrali 10 verzu iz teh, iz te ribeške pajsme, drugače ima 16 kitic. Pa smo odjali 10, te se boste malo spomljene, pa mora rekli, da je drugič pa druge. No, zelo je pa početa, ja, ima izlazno so. Ampak te so tudi malo gasilke in tako naprej. Lahko
ne vem, zaploskate, če ste že gosta. To je pa naš pihalni orkester. Ribnica včasih je bila tehnika, zdaj, ki je vse bolj moderno, je pa pihalni orkester. Še držce, najkaj iz Domžal, vsako letu, tukaj, da se predstavijo narodne noše, tu je naše narodno blago. Veste, tu bo počase, no, torej, mislim, da bo še zdržalo. Suha roba, sem rekel, čez 20 let bodo tle filmčke, če bo šla ta politika tako naprej z to malo obrtjo in s tem. Čeprav imamo mi dajte sekretarja v vlade, prav se ta malo obrt. Zdaj, če je za ta malo obrt, jaz upam, da bo dost naredil, da ne bo malo, da bomo tukaj vzdigli. Pestimo zdaj. Torej, narodne noše in pa svede pol pa podeželske ženje, so rekli, da se bodo lepo oblekle, tako kuzmeraj. Dobro, poznate jih, malo jim pomahajte, tu so stare oblajke, ki jih je sešila, oziroma sešile so jih mojškre, drugače pa Alenka, gospa Alenka pa Kiževa, krivc za tu, da so tohlele lepo uafrtne in oblajčene. In pa narodne noše, tudi iz skorjakle, iz Domžal, vsako lajto pridejo, tako da se že malo tohlele ne vide, spoznamo, tudi lepo. Kar razporedite se, tako lepo polje, šele zdaj vidim, koliko imamo lepe rože na odr. Kriste z Božje, še neko naj bi to pokrat slavno. No ja, zanime pa, seveda je tradicionalna povorka us, tri vozje imamo najtas, se vidi, da izumira stvar, a ne, manj kulana, no ja, pa vendar. Od dolinare Jožeta, ki je zastavil, ni jesu sin, sparan kujn, in gor pa Lončar, Janez Bojc, ki najkaj rihta tam le ne tispem vretjana. Vidite, tukaj so včas vrtil, ki naj bilo elektrike, da so dajdele. Jaka, po kakšen lonček naredil, ali pa kakšno piščavko, kaj pa vem kaj. Tonček nosanov, piščavkar me pravimo, bo pa lonce veže. Lonce, ki se gredo v peči, treba ovezati z dratom, drugač počijo. Tako. No, lepajte. Dija. Pa pa bodo šli, pa še koji ne me pošlušajo, kaj še levi. Pa se vajde krvačane, tukaj se včasih rešetarje hodile vkolj popravljati sita in rešeta s kolesa, tukaj so imali lej gor obude, ki jih dajela Jakličev metod, med drugim tudi s kolesa so šli, škola ostane, Krišnik, Skoričeva si, pa Dragov iz s Hrvače, Dragov Ivan, zad pa se najde otroci, ki peljejo kula, še ta stara kula, vidite, in tudi stara rešeta, stare rajte. Tako rajte, da nas dobit novo je že cela umetnost, zakaj tu sam še par ljudi zna plest, čeprav imamo tudi, upajmo, da se bo tu reširilo, ki imamo odjan v rokodelskem centru, te čaje, teh reči. Tu so Hrvačanje, Hrvače sem dejal, no, škola ustane pa Križnik. Sem tudi jaz Križnik, moram povedati. In zanime us s izdelovalce Suherove, tu je pa Jaklič France, znan pintar, na vsake slike, ki je ribenca, je on zdraven, če naj ribenca je pa sam. In pa njegov tamale Joštek, pogledajte ga, ko je ljuška dan zadaj, niste stovčke. Joštek, da je imel potovceno po dvogah. Tako ja, zdraven pa Anže, od gospoda Jakliča vnuk in pa zgončkov Jože Zjuč tule izmeraj gor prekazuje in dajla. Us pelja pa Ivanov, Ivanov Francej Šušja, vsakaj se poznate.
In leta sta prvič, pa se je kar fino zadržal Videnč, pa je gledal gor, da mi je že Andreja, kaj da ne boš kaj preveč upogledal se jaz, njaj to je dal, pa je špegle gor, pa nič nevaj kam gleda. Zad pa gleda ta mlada rešetari, ker pogledajte jih, naše mlade krošnari, trije fantičke, imajo cepek, pa gleda zdraven, gre pa Urhi od Jakliča, pa Miheličev Tobija Sajevca. Dva Sajevčana, pa je Bržan. In seveda tradicionalno pol gredo rešetari, ta star možakari. Ha, bora pa prebrati, kaj se tu zavrame, sem vsak se pa ne zapomnim. Sem tudi že imel kakšno lajto skuz dal. Hvala, le, Saša Klur, Opeka Andrejni, Krus, Levšina Ljaš, Košir France, Košir Rok, pa Mihelič, Jože, tu so pa ta stare krošnarje. Budete, kaj je mogoče človek nositi, da je šel prodajati v širne svajde, da ne sribenca ta, kako je, ali je Boži, ali ta krošna je včasih vagala v 80 in več kil. Zdaj, glede ne pliječa človek, kako je bil, če je bil bolj šrok več, če ne pa malo meni. In tokle je začel, ko smo rekli praviti po 492, ko smo dobili tisti namerite patent, hvala Bogu, da smo ga dobili. Zdaj, če ne bo tu uničeno, gospod Vesel, vlevajte, kaj dajate. Da ne bodo filmčke, da bo tu šlo naprej. In doklej se je pa poleg, ker so pa enkrat štiroglata kolesa robove odrezla, so ratala okrogla, so pa doklej hodilo kul z Dumarje po celem cesarstvu takrat predajati v suho robo. Ta us je sposvojen od šadrškega metoda pucla. Ima srečo, da se piše kujes, ki tukaj vse poznajo. In doklej je ne lužil, spravite jim v kaso, tam je Pezinov Primož sedi, pa njegov sin ima kaso od spravi, daj, da je mu tu prerokit nar, pa tudi lej, pa kaj pa tudi kaj za Šveca, sicer me ne trebalo vsega naj se nekjer nič gledaje. Brez cestin, brez gostin, brez davku do leta 2004, pol se je začeli. Pol so se začeli pa davk in ne davk in tulej, in danes ti strajveš, Jakličev Frenk je bil Janba na voze, je dejal, čas sem imel 80% materialnih stroškov, dokler sem imel SP. Zdaj, ko sem pa v penzije, pa ista posledca, je pa sem 10% materialnih stroškov. Pa sem dejal, kaj Tanja? Neč, ki ta, kaj je ljav, kaj je bila? Ja, to gledajte, tu imam. Tu sem v opomin in na konce kajpek, tudi že imel legenda ribenškega sena, Gornikov France von Freitag, ne svojen ribenški župan, potrebil, ki bi bil lahko drugač, pa prav, da imam druga dajla, on je drugač kmet, skrošno pa s kolesa, da so dokle v kul hodile in predajali suho robo. S tem bi bil ta sprevod nekako zaključen. Vse, kdor mora biti atle, tako da lahko začnemo, pa bi prosil kar obtet Galus, da zapoje ribenško himno. Zavajste, to je tista, sem ribenčan, urban. Tukaj zato že pojemo na pomembnih prireditvah, da smo rekli, da je tukaj ribenška himna. Jaz bom dal klavir dol, himna je himna. Ura, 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 mi smo ribenčanje. Po svajko kule furamo in lonce tam ponijamo, pa kulkr muž drago. Lončali lejstvo žlek, tudi prav dobro imamo srci, jezičke pa dolgi. Ura, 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 mi smo ribenčanje. Če kdo norčuje se iz nas in praša, stric, po čijem je bas? Je hitro von kaj špas, je hitro von kaj špas, je hitro von kaj špas. Sem ribenčan urban, od svajelem svajta znan, je znan, je zbrihne sem glavije, pa žlice imam novije. Jaz hvalet se ne smajm, le tylko vam povajm, da to, ker robe naj, naljam.
na šurban, par naš zlo poznal, zbran le tu hovaj, da znal bojo aldi. Jaz dajlam žlice vsake sorte, kar si hranku zmislit morate. Ure. Ribežne in škatlce. Ure. Potitke hovance. Ure. Jaz dajlam škafe in rešjeta. Ure. Rajte brijente vsega šjenta. Ure. Jaz mojster sem odžlic. On mojster je odžlic. Še bruke blic. On mojster je odžlic. Še bruke bruke blic. Vsako leto glih povej, ne, pa ta staro malo prepišejo za 40 let nazaj, kdo se pa spomne, kaj je bilo. To kde po navode damo ta prvo besaj do predsednika turističnega društva, da majhno povej, kako smo se spet matrali, pa če bomo zgodbo naredili. Gospod Zakrajšek, Jože, predsednik turističnega društva Ribnica. Spoštovani gostje, občani, drage obiskovalke in obiskovalci 44. ribniškega sejma. V imenu turističnega društva Ribnica kot organizatorja vas prisrčno pozdravim. Ribnica je ena redkih krajev v državi, ki ima svojo in vsem poznano zaščitni znak. To je znamenita ribniška suharoba, nekdaj in danes znana v vsej Sloveniji in tudi zunaj nje. Ribničan je svojo govorico skrošno na rame in humorjem na ustnicah stoletja dolgo nosil ime svojega kraja širom po stari celini. Minila so stoletja, znanje, spretnost in tradicija pa so ostali. Danes se z izdelovanjem suharobe in lončarskih izdelkov ukvarja okrog 100 družin in se vsako leto rada predstavi in ponudi svoje izdelke na največji etnološki prireditvi v državi na ribniškem sejmu suharobe in lončarstva. Na sejmu si lahko gledate, na kakšen način poteka izdelava nekaterih izdelkov suharobe. V njih je združena zgodovina, sedanjost in prihodnost. Zaradi tega je bila pridobljena tudi geografska označba ribniška suharoba, s katero smo zaščitili izdelke iz lesa, ki so značilni in tradicionalni za to območje in na katere smo še posebej ponosni. V programu ribniškega sejma imamo tudi kulturne prireditve v ribniškem gradu, na katere vas vljudno povabim. Na zabavnem tekmovanju se bodo ob 11. uri odvijale 10. suhorobarske igre, ob 14. uri nastop društva Možoreti plesavcev Ribnica in ob 16. uri osrednji popodanski koncert prifarskih muzikantov. Poleg omenjenih prireditev vam ponujemo tudi pestro gostinsko ponudbo, kjer se bomo krepčali in nabrali moči za ogled celotnega sejmskega prostora.
Ob tej priložnosti mi dovolite, da se zahvalim vsem, ki so sodelovali pri organizaciji Ribniškega semna, vsem nastopajočim in vsem sponzorjem. Istočasno pa vas vabim, da se naslednje leto, ko bomo praznovali 45. sejem, znova srečamo. Hvala lepa. Nosno gradbo klore predsednika turističnega društva. Zdaj pa bom napovedal našega ta novega župana, gospoda Sama Pogorevca, da prvič ima čas govoriti na Ribniškem semnu. Pa poslušajmo, kaj se mi je ob tem utrnilu. Spoštovani občanke, občani, obiskovalci širom Slovenije, kot tudi sosednjih držav. Dovolite mi, da najprej izrečem dobrodošlico našemu slavnostnemu govorniku, predsedniku vlade Republike Slovenije, gospodu Marjanu Šarcu. Gospod Marjan Šarec, v čast in veselje mi je, da ste danes z nami in da vas lahko gostim na odprtju 44. Ribniškega semna. V svoji sredini pozdravljam tudi predsednika turističnega društva Ribnica, gospoda Jožeta Zakrajška, župana iz pobratene občine Rčevja, gospoda Darja Pertikatorja, prav tako lepo pozdravljam dolgoletnega župana Rčevje, gospoda Silvija Purgatorja. Pozdravljam tudi županjo in pa župane, podžupane in direktore občinskih uprav ostalih občin, sekretarja za malo gospodarstvo, načelnika upravne enote Ribnica, gospoda župnika Ribniške župnije, zaposlene v občinski upravi občine Ribnica, poslance, svetnice in svetnike, predsednike društev, predsednika Gasilske zveze Ribnica, ravnatelje šol in vrtca, direktore javnih zavodov, direktore skladov in podjetje na območju občine Ribnica. Spoštovani, pred nami je 44. Ribniški semen. To je dogodek, ki ima bogato tradicijo. Pa ne samo tradicijo, ampak bogato vsebino, tako z področja suhorobarstva, lončarstva, kot tudi iz ostalih domačih in umetnostnih obrti. Vsako leto organizator turistično društvo Ribnica pripravita izjemno obsežen, a zelo pomemben in prepoznaven dogodek. Ribnica pa ni znana samo po suhi robi in lončarstvu, namreč tudi po kulinariki, ki se v zadnjem času aktivno razvija. Nekaj let nazaj so v vasi Hrovača prirejali fižolov dan. Sedaj ga nekaj časa ni bilo, vendar Hrovačani so se letos zbrali z energijo in z veseljem lahko napovem, da nam bodo danes v grajskem kompleksu s fižolovimi jedmi in sladicami pričarali fižolov dan, tak, kot je nekoč v Hrovači že bil. Zato lepo vabljeni v grad po kulinarični poti, kjer se boste lahko prepričali, da Ribničani nismo samo suhorobari in lončari, ampak imamo poleg vsega drznost in izostren okus tudi v kulinariki. Ob koncu bi se rad zahvalil vodstvu in vsem članom turističnega društva Ribnica, prav tako vsem ostalim, ki ste dali svoj čas in znanje v 44. Ribniški semen, zato vsem iskrena hvala. Spoštovani obiskovalci in cenjeni gostje, želim vam, da danes preživite v naši Ribnici en čudovit dan. Naj bodo vtisi tako dobri, da se zopet srečamo drugo leto. Vesel sem vsakega izmed vas, zato dobrodošli v Ribnici. No ja, sem že povedali tole malo tako zavito politično in če pa bomo kljeno zrobeno, me saj da prijeti. Ja, časek sem jaz cimo prd, kaj so župane govorili pa tako, sem zbirajmo kašno. Tako za vmes, ne. Lep pa nič se vidi. Se je treba zamajnati, tam so se žije, tle se bodo pa tudi. Zdaj pa prosil našega gosta iz župana iz pobratene občine Rčevja, gospod Dario Pertikatorja.
Signor Primo Ministro, signor Sindaco, buongiorno. Prvo vas pozdravlja gospod minister vlade in pa gospod župan. Sono Dario Pertigaroli, sindaco di Arcevi Italia. Sem David Brigaroli, župan mesta poratnega mesta Arcevia. Porto il mio personale saluto e di tutta l'amministrazione che qui rappresento. Najlepši pozdrav vsem iz moje strani in pa vse moje delegacije, ki je z mano. Ringrazio per l'invito e per l'accoglienza ricevuti. Il mio paese con il vostro paese è legato da un rapporto di gemellaggio e di amicizia. Zelo sem vesel, da sem danes prisoten tukaj, saj moje mesto kot vaše mesto Ribnica sta pobratni mesti. Spero che questo rapporto con questa nuova amministrazione che qui rappresento sia un inizio di un proseguo che dura da molto tempo. Quindi io ringrazio nuovamente per l'invito perché questo rapporto di amicizia sia lungo e duraturo, soprattutto perché l'interscambio tra i cittadini sia proficuo sia dal punto di vista culturale che economico. On želi, da bo ta odnos, ki ga imajo za povratno občino Ribnica, da bo trajal še dolgo, prijateljsko, poslovno in pa tudi drugačen, da on je pač tudi novi župan, kot naš župan za gospod Pogorelec, tako da si želi nadaljnega sodelovanja z našo občino in da bo tak odnos ostal ali pa bil še boljši. Mi complimento per l'organizzazione di questa festa, per quanto ho potuto vedere molto grande e ben organizzata con molte persone. Invito formalmente e pubblicamente il sindaco e le sue delegazioni alla prossima festa dell'uva di fine settembre in Arcevia. Pravi da je zelo presenečen nad samim sejmom, nad množico ljudi, ki se je zbrala na tem sejmu in da v tem istem trenutku tudi povablja župana in pa vso njegovo delegacijo, da se udeležijo sejma pri njih v Arcevi konec septembra, ki je pa sejem grozdja. Mi permetto di portare anche il saluto di Silvio Purgatori, già sindaco di Arcevia, che questa cittadina ha onorato della cittadinanza. Rad bi tudi pozdravio Silvio Purgatori, kot bivšega župana občine Arcevia in pa kot častnega občana občine Ribnica. Concludo ringraziando nuovamente e augurando una buona giornata a tutti quanti. Grazie. Vsem vam želim lep dan in pa uživajte v nedelji. Hvala. E grazie, sindaco dell'Arcevia. Tudi najkaj si se potrebno spodno vodno, najkaj moraš učiti. Torej, zdaj pa je na vrste oktet Galus, spaj smo jo okraj sedese, tebe se jedemo, tebe saj jedemo v sjedejo, ki smo jih zdaj slišali, pa da bodo ušije sapeljne pjeta za poli. Tam, kjer bistvena so polja, kjer dogaja dobra volja, kjer nebo kipi planine, verde so neba sinine. Tam, kjer se studenče vije, solce spodla nas kosi, Ptice žalijo, srca sam se veselijo. Tam dom je naš in vaš, tam dom je naš in vaš. Tam je znaš, odmiva, da ti duša prekipiva. Tam dom je naš
smo mi, tam smo mi, mi z nami vsi. Tam smo mi, z nami vsi, mi z nami vsi. Tam, kjer zala so deklita, na grl rožmari preplita, pitje fantov vas odmiva, da ti duša prekipiva. Tam dom je naš in vaš, tam smo mi, tam smo mi, tam smo mi, mi z nami vsi. Tam smo mi, z nami vsi, i z nami. Jaz bom malo vodi je pogovno, da sem bil v šestih odmošil, zakaj zdaj bo pomembno, kaj šliša. Pa dajte še vi malo slino pogovno. Torej, zdaj pa nastopiti slavnostni trenutek, ko slavnostni govornik odpre uradno, odpre ribenške semen. Letos so se župan pomujali, brez nuje so še čevljne obuje pravijo in so prišli k nam sam predsednik vlade, naše preljube očetnjave, gospod Šarac, Marjan Šarac, Šarec, in ga prosim, da kakšno povej, pol bomo pa videli kaj in kako, ko bo končal. Spoštovani gospod župan, spoštovane ribenčanke, ribenčani, in vse obiskovalke in obiskovalci širom Slovenije. V veliko veselje in čast mi je, da sem danes lahko z vami, da mi je pripadla ta čast, da odprem že 44. ribenški semen. To je prireditev, ki je v vseh teh letih že do dobra napolnila naša srca, ki je že do dobra znana v nizu vseh prireditev, ki se odvijajo širom Slovenije. Veliko je prireditev tekom poletja po celi državi, ampak ta ribenški sejem je nekaj posebnega. Namreč opeva in časti tako imenovano suho robo. Suha roba, ki je bila nekoč pomemben vir preživetja, ki je pomemben del tradicije tukaj na Ribniškem, je skozi leta nekoliko izgubljala na svojem pomenu. Svet je postal globalna vas in vse se je začelo dogajati bolj na hitro in industrializirano. Ampak to ne pomeni, da moramo tisto, kar je naše, kar je naša tradicija, da moramo pozabiti in da mora biti vse na novo. Svet se spreminja, svet se razvija, ampak če ne bomo spoštovali naše tradicije, če se ne bomo vedno znova vračali k koreninam, potem tudi slovenski narod ne bo imel trdne opore. In suha roba zagotovo je ena takšna stvar, ki jo je treba ohranjati. Kljub težkim razmeram na tem področju, kot je že povezovalec nekaj prej na začetku navrgel, so soočeni suhorobarji z mnogimi težavami. Zato smo se tudi odločili, da bomo imenovali posebnega državnega sekretarja za malo gospodarstvo, kamor spada tudi suhorobarska obrt. Pomembno je, da zaustavimo ta trend padanja pomena suhe robe in tudi drugih izdelkov širom Slovenije. Kajti, kot sem rekel, to je naša tradicija, to je tisto naše, česar nam ne more nihče vzeti, če le sami tega nočemo. Moramo spoštovati tisto, kar je naše, in če ne bomo spoštovali sami sebe, nas tudi drugi ne bodo. Zato je ta današnji sejem ne samo priložnost, da se podružimo, da si izmenjamo izkušnje, probleme in še kaj drugega, ampak je tudi pomemben znak, da suha roba ne samo, da je nehala izgubljati pomen, ampak da se čedalje bolj zavedamo njene pomembnosti.
Danes seveda ni toliko mojstrov, ki bi znali to izdelovati, pa tudi velikokrat slišimo, da se danes nič več ne izplača. Finančno se zagotovo marsikaj ne splača, ampak ni vse v denarju, veliko je tudi v zavesti, veliko je tudi v ohranjanju tradicije in pomembno je, da se tega zavedamo vsak dan. Spoštovani gospod župan, začeli ste svoj mandat, želim vam, da bi uresničili vse tiste cilje, o katerih ste mi pripovedovali, želim vam, da bi vaša mlada, nova energija prinesla tudi Ribnici napredek in razvoj in verjamem, da bo. Ljudje so vam dali na volitvah veliko podporo in nič ne more nadomestiti podpore ljudi. Zato vam res želim, vam, Ribnici in pa prireditvi Ribniški semen, naj živi, naj se razvija v dobro vseh občank in občanov. In s tem je ta semen tudi odprt. Hvala lepa. Moram reči, da je tako proročstivan glas njega govora, naj smo že dolgo slišali, seveda preteklo dajro gospoda Šarca na drugih področjih, jasna besajda, glasna včasa smo jim pravi, upiješ ti cajla Ribnica sliši. To, kaj treba povedati, da se vaj, ampak gospod predsednik, vaj se vaj bom povedal. Ste najkaj pribil okol tega ta malega gospodarstva, pa okol tega degustirane zakone sprejevali pa tudi. Pred tem boste mogli salamensku finu pomest. Zdaj, jaz nemajem pred čegovim pragam, ponovat smo rejakli, dajmo ta prv vsako predsujem, pa bomo šli pa k ta drugom, ali pa glih obratu, ta prv drugej, da imamo možije. Jaz vam dam, tole lej, braj, za vam metljuje. Jaz upam, da jo boste raj sabo odnjasli, se že mislil, da ako ne vodno, veste pa se izključa prehitru. Ta je bil štalna. Je pa precaj štale ta gor, prvo je skolibrijane, tukaj po ne porihtajte. Če se bo pa zdujcala, pa kamot po drugo pridete, bom jaz pred Jurko bil že te zglihov vkusen denes. Je bila 35, pa je dal skoraj za 27. Hvala lepa. Očitno so videli, da pometam pred svojim pragom, pa so mi dali tudi orodje. Hvala lepa. Ja, to je bilo namen, seveda. No, dokolej, jo bodo vaše odnjasli. Da ne bo kaj tam ostala, da morate predsednika takole. Boš jo kontrolirati. Tradicionalno zaključe Ribniški pihalni orkester, ono zašpilajo pol pa. Ljudje moje, je treba je tako posebne, videti, kaj je in kaj naj. Ja pa vse, tako da nam kloti tisti vzkratke naj. Pa, no, zapravo, da se bodo to šli na tiščale pol za damo.
bi vesel Ribenčan od Prancveta Zirovca Savaja Stevkonga Miheliča in s tem je uradno otvoritev zaključena. Jaz se zahvaljujem vsem, ki ste danes prišli na ta semen, pa že tistem naprej, ki bodo še prišli.